Hej, hej! Evo, pripravila sem ti en taki čist mini priročnik, ki ti bo pomagal pri izbiri domene in pa pri izbiri gostovanja in ti tudi pojasnil, kaj je kaj, če ti mogoče ni čisto jasno. Priročnik je seveda brezplačen in ga lahko snameš iz moje spletne strani. Najprej torej je za vsako spletno stran potrebno dvoje: domena in pa gostovanje. Domena je v bistvu spletni naslov oziroma URL naslov, na katerem te bodo bralci oziroma obiskovalci spletne strani našli. Moja domena recimo mut.si. Izbrati je tako potem treba pravo domeno in ji dodati še pravo končnico. Ne glede na to, kakšno ime domene izbereš, pa ti vedno priporočam še, da preveriš, ali je to ime na voljo tudi na družabnih omrežjih, in če je, ga seveda hitro rezerviraš, kreiraš račun, tako da imaš potem lahko tako naslov domene kot na družabnih omrežjih enako ime oziroma uporabniško to ime. Kako pa izbrati torej domeno? Zdaj, domeno lahko enostavno izbereš tako, da ima tvoje ime ali osebno ali podjetja. Lahko vključiš tudi svojo ključno besedo za svoj biznis. Če ne veš, kaj je tvoja ključna beseda, te vabim, da pogledaš na portal .mut.si, kjer najdeš brezplačen tečaj, ki ti pomaga kreirati tvoje ključne besede. Zakaj jih vključiti v domeno? Ker je to zelo prijazno za SEO optimizacijo oziroma za iskalnike, kot je recimo Google. Tako te najprej vabim, da vzameš si par minut in res zapišeš vse ideje, ki jih imaš za svojo domeno. Tudi tiste najbolj nore. Nihče ne ocenjuje, daj napiši čim več idej. Vabim te celo, da jih napišeš od 20 do 25, da ti domišljija res začne delovati. In ko potem ko imaš v bistvu cel kup nekih idej, lahko izbereš neke svoje najljubše, mogoče najljubšo, in ji potem dodaš še končnico. Zdaj, katero končnico izbrati, je sicer lahko kar ena mala znanost. Govorimo o končnicah recimo .si, .com, .net in pa .org, oziroma lahko so kakšne čisto custom končnice, torej čisto po tvoji meri. Cene glede na končnico potem lahko čisto variirajo. Zdaj, če se s tem ne želiš preveč obremenjevati oziroma ukvarjati, potem ti svetujem, da če je tvoja spletna stran bo fokusirana na Slovenijo, izbereš končnico .si. Če greš v tujino oziroma je bolj fokusirano globalno, izbereš končnico .com. Še boljše, kar pa je, da zakupiš obe domeni oziroma zakupiš pač domene, ki misliš, da ti bodo prišle prav. Kaj pomeni, da torej ime ostane enako, pri domenah se zamenja samo končnica. Torej zakupiš domeno z končnico .si in zakupiš domeno s končnico .com. S tem si zagotoviš v bistvu, da če se kdaj začneš širiti recimo tudi v tujino, imaš zakupljeno svojo .com domeno. Plus tega je pač si zagotoviš to, da bi jo kupil nekdo drug, torej enako domeno z končnico, samo z drugo končnico, in jo uporabi mogoče v kakšne ne najbolj lepe namene. Ampak sicer se to ne zgodi ravno pogosto, ampak ti pa vseeno svetujem, če imaš finančno zmožnost, da zakupiš obe domeni, in seveda, če je sploh možno jo kupiti, če je ta domena prosta. Kar je pa naslednji korak, da v bistvu, ko zbereš neko svojo domeno, preveriš tudi, če je prosta. Zdaj, za slovenske domene lahko to preveriš na registrju, za ostale domene pa na drugih straneh, ki ti pokažejo, ali je domena kupljena. Tukaj recimo samo en link. Zdaj, če preverjamo za slovenske, greš na register.si,
vpišeš domeno, ki jo želiš preveriti, torej samo za .si domene lahko tukaj preverjaš. Klikneš preveri in hitro dobiš informacijo, ali je domena prosta ali ne. Torej ta, recimo moja domena je že registrirana in je pač ne moreš kupiti. Zdaj, če ti je domena res blazno všeč in vpišeš mogoče v brskalnik to domeno in vidiš, da na tej domeni ni nobene spletne strani še postavljene, potem lahko kontaktiraš lastnika domene in ga vprašaš, če ti domeno tudi mogoče lahko proda. Zdaj, kako pa prideš do teh informacij, je tako, da tukaj klikneš preveri podatke o domeni in hitro pač najdeš informacije, kdo je lastnik te domene in ga pač lahko kontaktiraš. Mogoče ti uspe, mogoče ne. Zdaj, če ti je domena res zelo pomembna in ti je zelo všeč in si res želiš imeti tisto, je pač vredno probati. Potem pa kje kupiti domeno. Zdaj, jaz same dobenega ponudnika ne bom ravno izpostavljala. Vabim te, da narediš malo, preveriš, kateri so ti všeč, glede na ceno, glede na njihovo ponudbo in pač tam potem zakupiš. Kar je fino, če si na začetku, če delaš to prvič, je fino mogoče, da gostovanje in domeno kupiš pri istem ponudniku, da ga imaš potem res vse na enem mestu. In tukaj v tem priročniku potem lahko zapišeš, katera je tvoja izbrana domena in pa ponudnik domene. Seveda je fino, da čim prej kupiš, da je ne zakupi kdo drug. Druga stvar, ki jo pa potrebujemo pa za spletno stran, je pa gostovanje. To je pa spletni prostor, kjer bo spletna stran tudi fizično živela. Zdaj, da ne čutiš tistega prevelikega pritiska, kako zbrati ponudnika gostovanja in pa domene, naj ti samo povem, da svetujem ti, da recimo narediš raziskavo, pogledaš tudi recimo te ponudnike, primerjaš med ceno, samo ponudbo, preveriš tudi, kako imajo urejeno podporo, torej če ti gre kaj narobe, da imaš sploh kakšen odziv za support. In ko zakupiš, pač če s časoma recimo nisi več zadovoljen s tem ponudnikom, lahko oboje tudi spremeniš in prestaviš k drugemu ponudniku. Tako da ne preveč skrbeti, seveda pa je fino, da zbereš res ta dobrega. Zdaj, kako veliko gostovanje pa potrebuješ, je odvisno od tvoje spletne strani, ki jo želiš imeti. Na primer, neka čisto navadna spletna stran bo potrebovala drugačno gostovanje kot ena blazno velika spletna trgovina. Kar pa v vsakem primeru potrebuješ, je to neki prostor in pa vsaj eno SQL podatkovno bazo. Tukaj je nekaj slovenskih ponudnikov, kot že rečeno, jaz dobenega ne predlagam oziroma ne svetujem, izberi pač čisto po svoji presoji. Ni pa nujno tudi, da se omejiš samo na Slovenijo, lahko greš tudi v tujino in kupiš gostovanje kje drugje. Potem pa sem ti pripravila še eno stran z uporabnimi vsebinami, ki ti bodo morda prišle prav oziroma te zanimale. To je pa vse, upam, da ti je to koristilo, da ti je zdaj kristalno jasno, kako je z domeno, kako je z gostovanjem in ti ne bo izbira delala nobene težave.